Spet so tu češnje, lepo pozdravljeni, jaz nisem češnje, moje ime je Sašo. In da ne bomo češnje samo zobali, ker kadar jih je velikih, je res veliko, ker dežujejo, bomo danes pripravili namesto pite, tole čudovito češnjevo pecivo, ki ima za osnovo poleg vsega še brezglutenski kolač. Tole je brezglutensko pecivo s češnjami in pudingom. Vmes imamo pa še džemiš češenj, ki je neverjetno okusen. Jaz kar sam nisem mogel verjeti, koliko okusa ima po češnjah. Ful sočna zadeva in pogledajte tole, ker kaputr, če gre skozi. Vsi okusi se lepo povežejo in predlagam, da kar začnemo peči. Mlete mandlje stresemo v posodo in jim dodamo še pecilni prašek. Še nekaj soli in dobro premešamo. Tole zdaj odstavimo. Maslo sobne temperature dodamo v posodo mešalnika. Maslo bomo stepali z lopatastim nastavkom. Najprej kakšno minutko, toliko da se zmehča. Nato mu pa dodamo še sladkor in ponovno stepamo nekje 2-3 minute. Jajca ločimo na rumenjake in beljake. Lahko si pomagamo tudi kar z dlanjo. Zdaj pa postopoma dodajamo rumenjake k maslu. Vse se fino in lepo umeša. Dodamo še limonino lupinico in pa mandljevo aromo. Zdaj pa tole samo malo premešamo. Ne gre mi repa, pa bom ustrajal. In se daleč pride. V skledo mešalnika zdaj stresemo suhe sestavine in premešamo. Tole potem odstavimo in se lotimo še stepanja beljakov. Stepemo jih v čvrst sneg. Ko imamo beljake stepene do čvrstih vrhov, umešamo približno tretjino beljakov k preostali masi in tole premešamo tako, da zrahljamo. Potem pa nežno umešamo še preostale beljake. Nekaj malega beljakov najprej umešamo v maso, toliko, da jo zrahljamo. Nato pa dodamo še preostale beljake in jih nežno umešamo. Pri tem biskvitu se moramo potruditi, da bo čim bolj rahel, kajti ne vsebuje niti grama moke. Vse skupaj prestavimo v pekač premera 20x20 cm, obložen s papirjem za peko in namaščen. Enakomerno razporedimo in vanj potopimo še razkoščičene češnje. Tam nekje do polovičke vsako potopimo v biskvit. Perfektne so tele češnje. To gre zdaj v pečico. Pekli bomo 40 do 45 minut, 175 stopinj in kot ponavadi na sredini in brez ventilacije. Medtem, ko pečemo biskvit, bomo pripravili še češnjev džem, tako da bomo kar se da veliko češenj ujeli v to sladico. Tu imam 300 gramov razkoščičenih češenj, ki jih damo kar v lonec. In uporabili bomo še želedni sladkor v razmerju 3:1, tako da ne bo preveč sladko. Tega bomo dodali 80 gramov. Potem dodamo pa še 2 žlici limoninega soka. Malce pustimo, da se češnje spustijo vodo in potem bomo pol spasirali in skuhali ta naš džem. Simple, tako marmelada, veste, tako delate doma. Pa,
dal bomo še malo češnjega žganja in minister za zdravje tega opozarja. Češnjam dodamo želirni sladkor v razmerju 3:1, tako da ne bo preveč sladko. Stisnemo še limonin sok in premešamo. Češnje tudi malce pretlačimo z žlico ali vilicami, ko razpustijo sok. Pustimo stati par minut. Nato vzamemo palični mešalnik in jih delno spasiramo. Naj ostane še kakšen košček češnje tu in tam. Po želji lahko dodamo še češnjevo žganje oziroma kirš. In tole segrejemo do vretja. Vmes pobiramo dol pene, ki nastajajo na površju in kuhamo še tam 3-4 minute. Se pravi, ko kuhamo džem, moramo najprej zavreti, potem pa tole na neki zmernem ognju, tako da brbota, kuhamo še tam 3-4 minutke. Vmes pa lahko naredimo želirni preskus, tako da vemo, če je zadeva res narejena. Najboljše, če imate en hladen krožniček, jaz ga nimam, bom samo tole zaledal v zamrzovalnik za minutko, pa bomo videli, če je marmelada pripravljena, oziroma džem. Džem je na marmelada. Ko je džem pripravljen, ga preprosto vlijemo v malce širšo posodo, da se bo hitreje ohladil in postavimo v hladilnik. V skledo stresemo 2 zavoja vaniljevega pudinga. Sedaj dodamo še sladkor in premešamo. Vmes pa vlijemo kakšnih par žlic hladnega oziroma mlačnega mleka in vse skupaj dobro premešamo, da ne bo grudic. Na štedilniku zavremo preostanek mleka in, ko začne brbotati, mu postopoma ulivamo maso za puding. Vse skozi mešamo z metlico. Čisto na koncu, ko je puding skuhan, mu lahko dodamo še vaniljev ekstrakt, tako da bomo imeli še več arome vanilije. Ponovno ga prestavimo v večjo posodo, da se bo hitreje ohladilo, pa pokrijemo ga s folijo za živila, da ne bo nastala skorica. Ohlajen puding damo v skledo mešalnika in ga premešamo, da se zrahlja. Pudingu nato dodamo še stepeno smetano in umešamo. Na ohlajen biskvit razmažemo češnjev džem. Ampak, ljudje moji, tale češnjev, džem, je božanski. No, zdaj smo pa res čisto na koncu, dodamo samo še vanilijevo kremo, jo nežno razmažemo, tako da ne bomo preveč razmazali džema in potem se skupaj postavimo v hladilnik, tam nekje za 2-4 uri, da se krema strdi. Vanilijevo kremo zdaj razmažemo povrh džema, jo poravnamo, pokrijemo s folijo in prestavimo v hladilnik za 2-4 ure. Pecivo narežemo na kocke, ga prekrijemo z lističi praženih mandljev in postrežemo. Dober tek vam želim!